Pozdravljeni učenci. Danes bomo mi govorili o toploti, notranji energiji in temperaturi. Da malo navržem stvari, uporabljali bomo termometre, govorili bomo o absolutni ničli, kako hladno je lahko neko telo, o bimetalnem traku, o regulaciji temperature in tako naprej. Pa kar začnimo. Takole, prva stvar, nas zanima, kaj je to sploh temperatura in kaj je to toplota. In bomo šli kar k definiciji. Da je temperatura ena od osnovnih fizikalnih količin, ki opisuje stanje snovi. Merimo jo v kelvinih oziroma v stopinjah Celzija. Toplota je pa notranja energija telesa, enota zanjo je džul, enako kot pri kinetični potencialni prožnostni energiji, a ne, in je posledica temperature. Označimo jo s črko Q. In pri absolutni ničli, nič stopinj Kelvina oziroma nič Kelvina pravzaprav, oziroma -273,15 stopinj Celzija, telo nima notranje energije. To je posledica tega, da se dejansko delci noter ne premikajo in mikroskopsko nimajo kinetične energije. Pa gremo naprej. Naslednja stvar, med Kelvini in stopinjami Celzija je neka povezava. Kelvini ne morejo biti negativni, ker so tako definirani, a ne. In, iz Kelvinov v stopinje Celzija pretvorimo tako, da odštejemo 273 stopinj, se pravi iz Celzija v Kelvina +273, iz Kelvina v Celzije -273. Se pravi, Celziji so vedno za 273 višja številka kot Kelvini. Za primere, kako se uporablja beseda temperatura in toplota. Primer. Ker je alpinist bil podvržen izjemno nizkim temperaturam, je posledično izgubil veliko toplote oziroma energije, a ne. Zato se mu je telo toliko ohladilo, da je doživel podhladitev. Telesna temperatura mu je padla pod 32 stopinj Celzija. Konci prstov in nos so se na površini shladili pod temperaturo ledišča, zato je utrpel tudi ozebline, saj srce ni uspelo dovajati v oddaljene dele telesa dovolj toplote. Po drugi strani pa visoke temperature so povzročile veliko toplotno obremenitev za prebivalstvo, živali in rastline. Svetujemo znižanje temperature prostorov s klimatskimi napravami, saj le tako lahko odvedete dovolj toplote iz bivalnih prostorov. Okej, to je samo primer, kako se uporablja beseda toplota in temperatura, ker se pogosto dogaja, da v vsakdanjem pogovoru te dve zamenjujemo. Da lahko mi razumemo, kako sploh, deluje toplota oziroma temperatura, moramo najprej poznati zgradbo snovi. V osnovi imamo pri, stanjih snovi tri stanja, a ne. Trdno, tekoče in plinasto. Obstaja še več drugih, ki jih mi v osnovni šoli ne bomo obravnavali, recimo plazmatsko, plazma, a ne, ioniziran plin, tekoči kristali, steklo ima neko posebno fazo, Bose-Einsteinov kondenzat in tako naprej. Pri fiziki imenujemo snovi glede na njihove fizikalne lastnosti in jih razdelimo na trdno, tekoče in plinasto. Trdno bomo mi pri fiziki poimenovali trdno, a ne, plevinsko bomo pa tistim tekočinam povedali, ki tvorijo gladino, a ne, in plini. Za nas so to vse tekočine, ki jih lahko pretakamo. Ne mešati to s kemijo, imate drugače poimenovanje, ne. Označite trdno, s tekoče, L kot liquid, a ne, in plinasto s črko G kot gas. Gremo dalje. Različne snovi so pri isti temperaturi v različnih agregatnih stanjih, a ne, in na agregatno stanje vpliva tudi zračni tlak. Zato voda pri zelo nizkem tlaku zavre že pri sobni temperaturi, v ekonom loncu pa kar precej stopinj nad vreliščem vode, ker se v ekonom loncu tlak močno poveča. Ali pa v kuhalnikih za čaj, tisti, ki piskajo. Ali recimo kafetjera zjutraj, ko spijete, starši, ko starši spijejo kavico, a ne. Takole, še recimo železo, ki ima zelo visoko, tališče, je še trdno takrat, ko je voda že v plinastem stanju, a ne. Se pravi, imamo zelo različne snovi glede na njihove fizikalne lastnosti. Okej, zdaj bomo dali kratek posnetek. Primer stanja za agregatna stanja, primer vode, a ne.
z dovajanjem toplote povečujemo kinetično energijo molekul. Se pravi, ko dovedemo toploto, oziroma vzamemo recimo led, ga damo na gorilnik, ga začnemo segrevati, se tukaj segreva, kaj se dogaja, dokler je led v kristalno mrežo ujete molekule, potem se voda stali in potem se povišuje temperatura do 100 stopinj Celzija in nad 100 stopinj Celzija imamo potem plin. Zanimivo je to, da med prehodi potrebujemo kar precej energije, da se iz trdnega spremeni v tekoče in iz tekočega v plinasto stanje. Tako. In ko voda povre, lahko temperatura spet narašča v posodi. Takole. Rekli smo, da lahko med stopinjami Celzija in Kelvini pretvarjamo. Tule imamo še eno enoto, Fahrenheit, ki se uporablja v Ameriki, mi je ne bomo uporabljali, pretvornike najdete na internetu, definiranje pa drugače kot stopinje Celzija. Kelvini smo rekli, da so absolutna ničla, to je takrat, ko se molekule popolnoma umirijo in vi morate poznati pretvorbe med Kelvini in Celzija. Ne? Nič stopin Celzija, koliko je 100 stopin, 25 Celzija, 25 Kelvina in tako dalje. Spremembo temperature pa se snovi tudi širijo in krčijo. Vsaka snov ima različne fizikalne lastnosti in med njimi je tudi temperaturni raztezek, ki nam pove, koliko se nek material, recimo en meter dolga palica, podaljša, ko jo spremenimo temperaturo za en Kelvin. Ta raztezek je sicer zelo majhen, ampak če je temperaturna razlika velika, se že kar kmalu začne poznati. Tole je formula, tale delta L pomeni spremembo dolžine, tale alfa je koeficient raztezka, ki je od vsake snovi različena, ne? L je dolžina predmeta, ki ga gledamo in delta T je sprememba temperature, se pravi, za koliko stopinj smo mi segreli. Okay. Imamo tule en seznam, nekaj različnih snovi. Opozoril bi na železo, jeklo, beton, ki imajo enak raztezek. To nam omogoča, da mi gradimo zelo visoke stavbe, ki so temperaturno obstojne. Se pravi, če bi mi namesto železa uporabljali aluminij ali pa medenino ali pa bi uporabljali nerjaveče jeklo in tako naprej, se zgodi, da pri malo večjih razlikah temperature, lahko že 20-30 stopinj, samo razlika med zimo in poletjem, povzroči, da bi se beton premalo raztegnil glede na vgrajeno kovino, ne, recimo medenino aluminij, in bi beton odstopil od skeleta in za takšna zgradba bi se porušila. Omenil bi pa še anomalijo vode. To pa je nekaj posebnega, saj se voda od 4 stopinj navzdol proti ničli spet širi in ne krči, kot bi pričakovali. Ne? In najgostejša voda je pri 4 stopinjah Celzija, kar omogoča živalim v vodi, ribam, dvoživkam in tako naprej, preživetje. In tako poleti kot po zimi. Poleti zato, ker se hladna voda pri 4 stopinjah ohrani na dnu in po zimi led na vrhu zamrzne in ima zelo nizko temperaturo, pri 4 stopinjah Celzija pa voda ostane na dnu in ostane hladna na dnu in se ne meša, se pravi, ne pride do konvekcije, kar bo naslednja zadeva, ki jo bomo mi obravnavali. Še nekaj glede raztezka, ki se lahko fino uporablja. Na prvi strani sem vam pokazal likalnik. V likalniku imamo termostat, ki nam vklaplja in izklaplja gretje. Zdaj pa razlaga tega, kako deluje. Imamo mi takole bimetalni trak. Zgoraj baker, spodaj recimo aluminij ali pa lahko bi bilo tudi železo samo. In ko mi to začnemo segrevati, se pravi, podstavimo pod gorilnik oziroma steče skozi električni tok in se greje, v likalniku recimo, ko se to segreje, se bakreni trak manj razširi kot aluminijast. Se pravi, se aluminijast bolj razširi, zato se ukrivi navzgor.
In potem, ko se zaokrivi navzgor, recimo prekine stik z električnim krogom in se začne ohlajati, mi lahko to recimo takole pokažemo, da se ohladi v ledu, se zravna nazaj na prvotni položaj in spet sklopi in naredi stik. Bimetalni trak, se pravi v termostatih, zelo uporabna zadeva. Sploh za više temperature, lahko 300, 400, 500 stopinj, kjer potrebujemo temperaturno regulacijo. Se pravi, to je bimetalni trak. Ok, zdaj bomo pa naredili nekaj oziroma en zgled za temperaturni raztezek. Predstavljate si, da imamo 250 metrov dolg železni most, ki je bil postavljen do konca poletja. Takrat je sonce most segrelo tudi na 60 stopinj čez dan, požge sonce na mosta, ne? Po zimi pa se temperature mosta spustijo na minus 20 stopinj. In nas zdaj zanima, ker vemo že, da se snovi širijo in krčijo zaradi različne temperature, kako velika špranja nastane po zimi na mostu. Pa poglejmo. Za ta odgovor je potrebno vedeti, koliko se en meter dolga železna palica raztegne pri enem kelvinu, se pravi razlike temperature en kelvin. Iz temperaturnega raztezka vidimo, da je to 0,12 milimetra. Oziroma 12 krat 10 na minus 600 metra. Temperaturna razlika med zimo in poletjem je 80 kelvina, se pravi imamo minus 20 do 60 stopinj Celzija, je 80 kelvina in en meter dolg del železnega mosta se podaljša za skoraj en milimeter. En meter. Ker je most dolg 250 metrov in se vsak meter podaljša skoraj za en milimeter, pridemo do koncu do rezultata 24 centimetrov. To je kar precej, precejšna razdalja. Ok, pa gremo dalje. Na mostu se pravi bo nastala 24 cm špranja. Kako to rešimo fizikalno, oziroma po našem postopku, se pravi imamo prvo podatki izpis, imamo dolžino 250 metrov, spremembo temperature 80 kelvina in imamo tole enačbo. Spremembo iščemo, to je tista naša špranja, kako bo velika, to je celotna dolžina mostu, potem imamo alfa tale koeficient, za katerega vemo, da je 12 milimetrov, nič celih nič 12 milimetra se raztegne en meter dolga palica in spremembo temperature. Zdaj, da točno vemo, kako to gre, 250 metrov imamo dolgo, 12 krat 10 na minus 600, ena ulomljeno s kelvin, to je ta enota za raztezek, koeficient raztezka, in 80 kelvina razlika temperature. Kelvini in kelvini se pokrajšajo, in nam ostane tistih, se pravi, še enkrat, da povemo, od kje pride, se pravi 12 krat 10 na minus 600. En meter dolga palica se toliko raztegne in to vstavimo sem noter. In ko to izračunamo, dobimo, to je precej velika številka, krat 10 na minus 600, se pravi, ko samo to vstavimo noter in je treba to pokrajšati, 10 na minus 600 za 6 mest v levo, je 0,24 metra, kar je 24 centimetrov. Dobro. Toplota pa vedno prehaja iz mesta z višjo temperaturo na mesto z nižjo temperaturo. Recimo, če imamo čaj ali kavo, si broke pogrejemo tako, da damo na okrog, če je toplo noter. In na ta način se mi pogrejemo na enega od treh načinov in ta je s prevajanjem, ki mu strokovno rečemo kondukcija. Pri tem sta dve telesi v stiku, oziroma se prenaša po trdni snovi med delci, ki so v stiku. Se pravi, da se nihanje molekul, tam, kjer je bolj vroče, bolj nihajo in se predstavlja to nihanje po palici, recimo naprej, tako kot je tukaj ta palica, kovinska, konec zažari in potem ta temperatura narašča vzdolž palice. Se pravi, se toplotni tok prenaša od konca žareče palice na drugi konec. Drug način prenašanja je prenos toplote s konvekcijo. Konvekcijo imamo recimo takrat, ko se mešajo plini oziroma tekočine, ko se gibajo in odnašajo iz vročega dela na hladnejši del in se izmenjuje toplota na ta način. In
to ohlajanje precej hitro, s pridom ga mi to izkoriščamo v stanovanjih s pomočjo radiatorjev in veste, da pri vročih radiatorjih se giblje zrak navzgor, ko se razpne in ima manjšo gostoto in ga nadomesti hladnejši zrak in to potem povzroči kroženje in segrevanje celotnega prostora. Se pravi, primera, ne? Konvekcija nastaja tudi v naravi, tla se bolj segrejejo kot ozračje in potem ob hribu navzgor se takole nadijo konvekcijske celice, da se zrak premeša. Po zimi tega ni in se zgodi tisto, kar že poznate iz, mislim, da geografije, da pride do inverzije temperaturne, se pravi, da imamo nižje temperature pri tleh in višje v hribih. Potem imamo pa še primer, recimo voda v posodi, a ne, se v stiku z vročim dnom posode razpne in začne krožiti v posodi. Potem imamo pa še ta zadnji primer s sevanjem oziroma radiacijo, ta tretja, ne. Mi lahko to toploto občutimo precej na daljavo. Recimo sonce na ta način lahko veliko energije k nam prinese, brez da bi bilo stika in brez vmesnih tekočin, kapljevin, plinov, a ne. Ko pa še naprej, zdaj bomo šli pa na toplotni tok. To pa je zdaj računanje s toploto, kako jo zračunamo. Imamo enačbo Q, se pravi, da je toplota odvisna od mase, ki jo ima neko telo. Toploto označimo z Q, a ne, in enota je džul, masa v kilogramih. Potem imamo pa specifično toploto, se pravi, to je v bistvu podatek za snov, koliko lahko energije shrani pri spremembi temperature 1 Kelvin za maso 1 kilogram. To je specifična toplota, enota džul na kilogram Kelvin in sprememba temperature, odvisno, ne, se pravi, dvakrat večja sprememba temperature, dvakrat več toplote. Okej, specifična toplota je različna za različne snovi. In najbolj značilna je za vodo, ki je pa ena najvišjih 4200 džulov na kilogram Kelvin. Zato tudi vodo uporabljamo v grelnih telesih za prenašanje toplote od peči do stanovanja, recimo. Ta številka nam pove, da za en kilogram vode potrebujemo 4200 džulov energije, samo zato, da jo segrejemo za en kelvin. To je tudi definicija kalorije, za tiste, ki želite vedeti, koliko energije ima neka čokoladna tablica ali kaj podobnega. Pa gremo pogledat. Za druge snovi, led 2100, zrak 1000, aluminij 880 in tako naprej. Več podatkov imate še v samostojnem delovnem zvezku ali pa dokaj zanesljiv vir je tudi Wikipedija. Tako, pa gremo še narediti en zgled, kako se to računa. Koliko energije, toplote smo morali dovesti 3 litrom vode, da smo jo segreli iz 15 stopinj Celzija do vrelišča. Pa si poglejmo. Prvi korak je vedno izpis podatkov. Se pravi, imamo temperaturo 1 15 stopinj Celzija, temperaturo 2 100 stopinj Celzija, spremembo temperature odštejemo višjo od nižje temperature, se pravi, od končne temperature odštejemo začetno in vidimo, da je to 85 Kelvina. Masa, če je 3 litre vode, a ne, je to 3 kilograme. En liter vode ima približno 3 kilograme. Takole, specifična toplota vode se označi takole, z malo črko C, pa označimo, da gre za vodo, 4200 džulov na kilogram Kelvin, to je iz teh podatkov, a ne, iz tabele. Narišemo skico, kaj imamo? Lonec z vodo, temperatura, masa, 3 kilograme, a ne, ker je gostota 1 kilogram na kubični decimeter. Se pravi, imamo volumen, iz volumna smo dobili maso, temperaturo 1, temperatura 2, mi dovajamo zdaj toploto in želimo vedeti, koliko toplote smo dovedli. Imamo enačbo, zdaj pa v enačbo vstavimo maso 3 kilograme, specifično toploto 4200 džulov na kilogram Kelvin in temperaturo 85 Kelvina. To je sprememba temperature, ki smo morali že prej izračunati.
Pa nadaljujemo. Pokrajšajo se enote, se pravi kelvini, kelvini, kilogrami, kilogrami. In dobimo 1.071.000 džulov. To je dober megadžul toplote. Ta energija je kar velika, ne? In s to energijo bi lahko mi eno tono težko breme dvignili za 107 metrov visoko, če bi bila to potencialna energija. Kako smo to zračunali? Že vemo od prej, ne? Potencialna energija je masa krat G krat H, se pokrajša in dobimo 107 metrov. To je zelo veliko energije, ne? In zato so največji potratniki v naših gospodinjstvih ravno grelna telesa, ki ali ogrevajo prostore ali se uporabljajo za kuhanje ali pa segrevanje sanitarne vode. Okej, to je to. Lep dan vam želim.